Zdaj uvodoma bi rad podaril, da osebno obžalujem, da se je največja stranka odločila z obstrukcijo. Absolutno se strinjam, da je to njihova legitimna pravica. V danem trenutku mi pa pač ni jasno, zakaj so se za to odločili in da gre tukaj za eno ponovitev, ker vemo, da pred časem, ko je državni zbor tudi sprejemal pomembne zakone, ki se tičejo gospodarskega področja, da so se pač enako odločili za obstrukcijo. Sam osebno ocenjujem, da je gospodarski paket eden izmed najpomembnejših, kajti zavedati se je potrebno, da brez uspešnega gospodarstva ne moremo pričakovati tudi neke močne socialne politike. Paket zakonov, ki je, se predvsem tičejo ciljev, da se konkurenčnost slovenskega gospodarstva izboljša. Pomembno je, da se odpravijo administrativne ovire, ki so verjetno doslej v Sloveniji bili eni tisti, ki so najbolj bremenili, da se gospodarstvo ni moglo razvijati naprej. Jaz pričakujem, da bodo na današnji in seveda v petkovi seji vsi ti zakoni podprti. Nekako v pozitivno veselje pa mi je predvsem to, da so bili te zakoni na odborih matičnih delovnih teles podprti dejansko soglasno oziroma z veliko večino. Zdaj bi se dal dodatne komentarje k posameznimi zakoni, in sicer predlog spremembe zakona o gospodarskih družbah predvsem sledi pripombam obrtne zbornice in pa Ajpesa k izboljšavam, ki sledijo, da so bodo zmanjšale administrativne ovire oziroma povečala konkurenčnost. V zadovoljstvo pa mi je tudi, da se bodo črtale tihe družbe, predvsem iz razloga, da je Slovenija še vedno neka tranzicijska država in da v danem trenutku tihe družbe omogočajo marsikateri konflikt interes. Vemo, da v preteklosti smo imeli tihe družbe, tihe družbenike in da je tukaj veliko največja možnost oziroma obstaja tveganje oškodovanja državnega premoženja. Zakon o preprečevanju zamud za plačil bo ponudil slovenskemu trgu pomemben instrument izvršnice. Dejansko je kaotično stanje na področju likvidnosti in to bo sigurno eden izmed korakov, ki bo izboljšal plačilno disciplino. Seveda se pa vsi zavedamo, da to ni orodje, ki bo dokončno omogočilo, da se bo likvidnost v Sloveniji zaživela, ampak da bo absolutno pri tem potrebna sanacija temeljita bančnega sistema. Število neplačil v Sloveniji po podatkih Ajpesa, 5-dnevna zamuda je narasla skoraj že na 700 milijonov evrov in to je zaskrbljujoče. Zato seveda osebno ocenjujem, da bo ta zakon in izvršnica omogočila predvsem pozitivni instrument za mala in srednja podjetja, ki vemo, da so v tej finančno-gospodarski krizi doživeli tudi največje šoke. Potem je še to zakon o spodbujanju skladnega regionalnega razvoja. Tukaj gre predvsem ponovno za racionalizacijo administrativnih postopkov, izboljšanje sistemskih rešitev in pa spremembe regionalne politike za črpanje evropskih sredstev. Vemo, da Slovenija ni najboljša na tem področju in da je potrebno vse narediti, da se čim več teh možnosti in pa evropskih sredstev počrpa. V zgled bi si morali vzeti državo Poljske. Poljska je ena izmed najboljših na tem področju črpanja evropskih sredstev. Zavedati se pa potrebno, da tudi država Poljsko so ta finančna gospodarska kriza najmanj prizadela. Združil bi tri zakone, in sicer zakon o spodbujanju neposrednih tujih investicij, zakon za spodbujanje razvoja turizma in pa zakon o podpornem okolju za podjetništvo. Omenjene novele bodo omogočili združitev treh agencij, JAPTIA, TIE in pa STO-ja. Združujeta se tudi sklada za podjetništvo in pa regionalni razvoj. Namen vsega je prestrukturiranje in vzpostaviti nov javni sklad, ki bo celovito podprl rast in razvoj podjetij na enem mestu. Z združevanjem namenskega premoženja bomo dosegli združevanje sredstev, kar bo omogočilo močnejšo javno inštitucijo, ki bo tudi lažje konkurirala za sredstva na trgu,
ter bo močnejša partnerica bančnemu sektorju. Vzpostavljena bo tudi enotna točka za pridobivanje ugodnih finančnih virov. Sprejem zakona dodatnega, ki se pa še tiče področja gospodarstva, je pa seveda zakon o preprečevanju omejevanja konkurence, kjer se poenostavljajo postopki za agencijo. Sam osebno ocenjujem, da seveda ni neke čarobne palice, ki bi slabo gospodarsko situacijo v Sloveniji rešila preko noč. Absolutno se mi zdi pa zelo pozitivno, da se je začela sprejemati zakonodaja, ki bo omogočala, da bo se oblikovalo pozitivno poslovno okolje in da bo slovensko gospodarstvo lahko začela delati v konkurenčnem okolju in pa da se bo seveda lahko tekmovalo z konkurenčnimi podjetji v tujini. V zadovoljstvo je to, da predvsem vse gospodarske inštitucije in pa delodajalci dejansko takšne zakone podpirajo. Jaz mislim, da osnovni namen politike je, da probleme rešuje, ne da jih ustvarja in absolutno je naloga politike, da ustvari poslovno okolje, v katerem bo slovensko gospodarstvo lahko